V slovarju slovenskega knjižnega jezika je zapisano, da je to organizacija, ki združuje ljudi s skupnimi interesi. Danes poznamo vse možne vrste klubov. Pripadnost pa je lahko zelo različna. Od euforičnih navijačev, ki živijo za svoj klub, do vseh ostalih, ki se radi družijo, širijo poznanstva ali pa spremljajo rezultate izbranega kluba, ki je tekmovalno usmerjen. Prav gotovo je vsak klub lahko sinonim posameznega kraja, mesta ali celotne regije. Predvsem vključevanje mladih v nek klub predstavlja prihodnost in nadaljni razvoj oziroma obstoj kluba. Je pa delovanje klubov odvisno tudi od njihovega finančnega stanja, kar lahko predstavlja vedno večjo težavo. Poznamo torej najrazličnejše rekreativne klube, amaterske klube, ki tekmujejo v nižjem tekmovalnem rangu, in profesionalne klube, ki tekmujejo v najzahtevnejših in najbogatejših tekmovanjih. Čeprav se sliši za marsikoga nesprejemljivo, v slovarju slovenskega knjižnega jezika najdemo zapis, da gre pri podjetništvu za prizadevanje za dosego čim večjega finančnega uspeha ob določenem tveganju. Če pobrskamo malo naprej, pridemo do besedne zveze skupnostno podjetništvo, katerega osnovni namen je prizadevanje za dobro skupnosti in ne ustvarjanje dobička. V povezavi s športom predstavlja podjetništvo osnovo za obstoj in delovanje tekmovalnega športa. Lahko bi rekli, da gre na eni strani za željo po določenem dobičku in predvsem po finančni stabilnosti ter normalnem delovanju vseh pletenih akterjev, po drugi strani pa brez zavedanja, da je šport odvisen od gledalcev, navijačev in medijev, ki skupaj tvorijo neko skupnost, ki podpira, spremlja in daje pomen modernemu športu, enostavno ne gre. Vsak klub je odvisen od finančnih prispevkov. Vsi vemo, da se v športu pretakajo milijoni evrov, v najvišjih tekmovalnih sistemih in pa nožnih zvezah, obstajajo pa tudi vsi drugi klubi, ki delujejo z minimalnimi sredstvi oziroma prispevki posameznih članov. Torej lahko ločimo profesionalne klube in zveze na najvišjem nivoju, ki predstavljajo športne institucije ali v narekovajih rečeno športna podjetja, ter vso množico ostalih manjših klubov, ki so namenjeni druženju, zabavi, socializaciji in vzgoji mladih, ter za posameznika predstavljajo pripadnost izbrani skupini ljudi. Posplošeno lahko rečemo, da klubi delujejo zaradi denarja, vendar še marsičesa drugega. So pa zelo odvisni od finančnih sredstev, predvsem zaradi vseh obveznosti, ki jih imajo do svojih športnikov in vseh ostalih pogodbenikov. Verjetno pa lahko rečemo tudi, da globalno gledano na tisoče klubov deluje predvsem zaradi in za ljudi. Tudi z minimalnimi finančnimi sredstvi se da preživeti in ustvarjati v določenem okolju. Ljudje predstavljajo vsak klub in vsak klub deluje zaradi kombinacije ljudi, infrastrukture in okolja, v katerem je bil ustanovljen. Profesionalni klub, ki tekmuje v določenem tekmovanju, je nekako povezan z različnimi podjetji oziroma sponzorji. Pri tem vprašanju moramo izločiti vse klube, ki delujejo na amaterski ali rekreativni ravni, ki imajo povsem druga načela in vrednote svojega delovanja, kot klubi, ki so odvisni od različnih finančnih prilivov. Vsi klubi v tekmovalnem športu imajo obveznosti do svojih športnikov, ki so dogovorjene s pogodbami. Na tej točki ne moremo mimo dejstva, kako velike razlike so pri teh pogodbah, odvisno od vrste športne panoge, medijske zanimivosti, razvitosti športa v določeni državi in še marsičesa. Vsak klub je do neke mere že podjetje, ko ima na plačilni listi svoje športnike
in ostale zaposlene za uspešno delovanje. V zadnjih 10 ali 20 letih pa so se tržne niše klubov in njihovih različnih artiklov močno prenesle predvsem iz Amerike po celem svetu. Verjetno ni nekega boljšega kluba v kolektivnih športih, ki ne bi imel svoje trgovine ali pa bi samo prodajal klubske šale oziroma različne spominke. Tekmovalni dresi igralcev ali posamezna športna oprema kluba pa tudi predstavlja vedno večji delež prihodkov od prodaje. Tako lahko zaključimo, da so moderni klubi dobro razvita podjetja, ki se skozi šport in svoje rezultate preživljajo in delujejo, ob tem pa preživljajo veliko družin in povezujejo vse pletene ljudi. To je nekakšen začaran krog, v katerem so vsi zelo odvisni drug od drugega. Živimo v časih, ko je vse preveč povezano z denarjem. In tudi v športu ni nič drugače. Žal so določene zadeve, kot na primer vrtoglave pogodbe najboljših športnikov na svetu, ušle na vse meje zdravega razuma. Seveda gre pri tem za sporazum med klubom in športnikom na način, da vsi iztržijo čim več. Kje so tu še meje zdravega delovanja kluba, je brezpredmetno razpravljati. Edino, kar meče slabo luč na vse skupaj, je to, da se mladim daje slab zgled v današnjem športu in astronomskih plačah, ki so jih deležni posamezniki oziroma peščica najboljših v primerjavi z vsemi profesionalnimi športniki, ki tekmujejo ali v kolektivnih ali individualnih športih. Prav slednji so močno pod povprečjem, razen nekaj odstotkov tistih najboljših posameznikov oziroma posameznic, ki izstopajo iz povprečja navzgor. Prav gotovo bi bilo najlepše, če bi lahko določili neke zgornje meje, ki so sicer v določenih športih že dorečene, ampak globalno gledano so razlike ogromne. Če se v gospodarstvu podjetja vedno znova trudijo povečati dobiček, je v športu skoraj vse povezano s končnim rezultatom in finančnim vložkom, ki je ključen za uspeh. Pa je res temu tako? Zagotovo je rezultat zelo pomemben, ampak prvi je lahko samo eden. Finančni vložki v najbogatejših klubih so torej del velikega sistema, ki obvladuje šport in na koncu poganja celotno kolesje modernega športa. Meje zdravega kluba je torej težko določiti, ker je vse preveč povezano in se lahko zelo hitro spreminja. Tako kot skoraj vse v življenju imajo tudi klubi vzpone in padce, tako finančne kot tudi rezultatske. Vedno znova poslušamo, da so športniki največji ambasadori države. Šport in nasplošno vsa športna tekmovanja so se močno spremenila skozi desetletja. Prav gotovo so na to zelo vplivali mediji, ki so približali najrazličnejše športne dogodke ljudem skoraj po celem svetu. To je povzročilo zanimanje za oglaševanje in širjenje svoje prepoznavnosti tudi v podjetjih. Večji kot je trg, lažje se nekdo promovira in več je pripravljen vlagati v šport. Samo vlaganje podjetij v šport pomeni razvoj in boljše pogoje za delo vseh sodelujočih. Največja in najbogatejša podjetja vlagajo ogromne količine denarja, ki bi se jim nekako moral povrniti preko večje prodaje njihovih izdelkov oziroma storitev. Vlagajo pa v šport tudi srednja in manjša podjetja, ki na nek način pomagajo preživeti marsikateremu manjšemu klubu in tako širijo svojo prepoznavnost. Je pa žal tudi res, da vsi astronomski finančni vložki ne zagotavljajo želenega rezultata in marsikateri klub zaradi slabših rezultatov in bajnih pogodb deluje več let v rdečih številkah in zelo negativnem finančnem stanju. In spet pridemo do začaranega kroga, ko klubi iščejo nova podjetja in nove prilive za svoj obstoj in delovanje. Trajnostni razvoj se vse bolj uveljavlja v našem vsakdanu. Vse več je pozivov k omejitvi količinskih materialnih izdelkov
in usmerjanje v okolju bolj prijazne alternative. Težava je predvsem v izčrpavanju naravnih virov in onesnaževanju okolja. Pri tem vprašanju bomo izločili pomen športnika in njegovo pripravo v najširšem smislu. V tekmovalnem športu je zelo veliko vezano na dobro opremo, njeno kvalitetno pripravo in razvoj vedno boljših materialov. Pri razvoju se je marsikaj spremenilo in se zagotovo še bo. Priča smo določenim omejitvam, ki pred desetletjem niti niso bile pomembne. Pridemo pa tu do določenega konflikta. Na eni strani so najbogatejši klubi, ki si dejansko lahko privoščijo marsikaj, in ostali, ki so nekje vmes ali se celo borijo za preživetje. Mogoče so malo manjši in bogati klubi bolj usmerjeni v trajnostni razvoj kluba, ker enostavno ne razpolagajo z zadostnimi finančnimi sredstvi. Vsi najbogatejši pa se ali bi se morali zavedati, da lahko z vsemi sredstvi, ki so jim na voljo, delujejo v duhu trajnostnega razvoja. Prav gotovo je zavedanje ljudi, da so spremembe na bolje možne in najpomembnejši ter največji klubi bi morali to idejo najbolj širiti.